ljudje sami navejo, veš, na kak način bi ti lahko pomagali, ne? Prid pa sliko kup, ne, ki zna, veš, ali pa ne vem, ki zasluži, ne, pa ki taši, ne, pa... Ampak se, kaj češ, veš, tu je bilo odvikom, ne, tako. Thank you.
Dragi Teo, pozno je že, a ti vseeno želim pisati. Spet bom začel delati na prostom, čeprav mi znato škodovati, vendar moram najti nekakšen način, kajti umetnost je ljubosumna in carstva bolečini ne priznava. Kako tu name gleda raje neumna? Nihče sem. Posebnež, zoprna pojava, nekdo, ki nima položaja v družbi, ki ga nikoli zares imel ne bo. Komaj kaj več od ničle. No pa recimo, da je temu tako. Jaz pa se svojim delom trudim dokazati, da je srcu te ničle vendarle nekaj. Tvoj Vincent.